Stole Toyota BZ4X, stole konkretno Toyota BZ4X, je nekaj narobe. Namreč je FWD. Torej, F kot four-wheel drive? No, žal ne. Pri Toyoti namreč štirikolesni pogon označuje z AWD, se pravi all-wheel drive, se pravi vsekolesni pogon. Seveda, napaka je mogoče pretirana beseda, a odločitev, ali vzamete FWD ali pa AWD, pomeni, da tudi s tem definirate, kaj želite od tega avtomobila. Če boste vzeli BZ4X AVD, boste dobili tudi avtomobil, ki je lahko nekaj več kot pa klasičen električni SUV. AVD pomeni pri Toyoti, da dobite avtomobil, pri katerem štirikolesni pogon ne pomaga, samo da se vi lepše, bolj zvezno in pa bolj zanesljivo peljete skozi ovinke, pa da recimo takrat, ko pride sneg, lažje speljete kakšen klanec. Ne, če vzamete AVD, potem lahko dobite tudi brodanje po pol metra visoki vodi. BZ4X AVD je tudi avto, ki lahko s pomočjo elektronike samodejno, brez vašega pritiskanja gasa in pa zavor pelje, pleza po skalah. Je tudi avto, ki se ne ustraši klancov in pa s pomočjo elektronike zmore tudi neveščega voznika speljati varno po strmem klancu, spolskem klancu, navzdol, brez kakršnega koli opletanja, varno, brez miganja, navzdol po klancu. In BZ4X AVD je tudi avtomobil, s katerim lahko tako poterensko uživate v kakšnem blatu, tako kot sem recimo jaz užival v hribih nad Barcelono, na terenskem poligonu, ki ga lasti mnogokratni prvak Dakarja, Nasser Al-Attiyah. Ko sem torej končno v Sloveniji sedel za volan Toyota BZ4X, sem seveda z vsemi temi barcelonskimi spomini takoj zapeljal na makadamsko cesto in v hipu je bilo jasno. Toyota BZ4X je res avtomobil za takšne, kot sem jaz, ki kar komaj čakamo, da hitro zapeljamo na makadam. To je tipičen avtomobil za voznike, ki zjutraj, ko zagledajo na avtocesti zastoj, takoj poiščejo, po kateri bližnici se bomo pa danes peljali. In če takrat najdemo še kakšno tako slabo cesto, pa da avto na njej umažemo, potem smo pa res dnevu napisali piko na i. To je namreč avtomobil, ki takoj pokaže, da so ga zasnovali sami terenski zanesenjaki in seveda pri Toyoti, glede na terenske izkušnje, jih imajo na pretek takšnih inženirjev, sploh pa, če potem združijo moči še eno znamko, ki pa sploh izdeluje samo takšne štirikolesno gnane avtomobile, se pravi, seveda govorimo o znamki Subaru, s katero Toyota tako ali tako že ves čas sodeluje, potem pa so užitki na terenski vožnji preprosto zagotovljeni. Kaj je tisto, kar ga nekako definira kot terenski avtomobil? Ni na prvi pogled vidno, je pa tisti občutek, ki ga dobiš takrat, ko zapelje z avtomobilom čez kakšno luknjo in potem dejansko vidiš, kako avtomobil reagira. In ta avtomobil reagira suvereno. Nekakor se ne ustraši luken, pa tudi, ko pride tak slab makadam, potem veš, da s tem avtomobilom ne bo na takšni cesti nič narobe. Ampak, ko sem se nekaj časa s tem avtomobilom vozil po makadamu, nekaj ni štimalo. Avtomobil je nenormalno hitro zavrtel kolesa v prazno in tudi, ko sem se zapeljal v en klanc, v bistvu kar imel težave s tistim klancem, predvsem pa sem potem želel preizkusiti sistem spuščanja po strmini, mi je nekaj manjkalo tukaj na armaturni plošči. Seveda, tisto stikalo, ki vklopi sistem za terensko vožnjo. In seveda jaz kot ljubitelj terenske vožnje, kot ljubitelj vožnje po makadami, sploh nisem pomislil, da bi ta avto res lahko bi na voljo tudi samo s prednjim pogonom. Ampak je, seveda, priporočilo, če ste seveda takšne sorte kot jaz, doplačajte tistih 3000 evrov, kolikor stane štirikolesni pogon. Seveda, če se vi večinoma časa vozite bolj po čistih cestah, potem te moje besede zdaj res ne štejejo prav veliko. Je pa res, da potem s tem v drugi plan postavite glavno konkurenčno prednost te Toyote. Namreč,
Potem pride na vrsto tiste klasične električne karakteristike, se pravi doseg, poraba in pa hitrost polnjenja. In s temi karakteristikami Toyota jasno sporoča, da je to šele prvi velikoserijski električni avtomobil iz Toyote. Namreč ta avtomobil je primeren predvsem za tiste, ki ima realen doseg okoli 300 km dovolj. Dejstvo sicer je, da so ta avtomobil zdaj s programsko opremo izpopolnili. Se pravi, ta avtomobil danes bolj izkorišča svojo baterijo. In tudi roko na srce je realna poraba tukaj na teh slovenskih cestah bila okoli 17 kW, kar je seveda bistveno manj, kot smo jo dosegali v Španiji. Takrat smo dosegali okoli 27 kW na 100 km. Se pravi, avtomobil so res izboljšali, ampak vendarle Toyota pravi, da tisto ta pravo šele prihaja in seveda tisto, kar pri Toyoti zdaj snujo in od katerega si lahko zelo veliko obetamo, so seveda baterije s elektrolitom v trdem agregatnem stanju. Tam bodo dosegli bistveno večjo gostoto, baterije naj bi bile tudi bistveno cenejše, manj prostora naj bi zauzele in takrat naj bi dobili res prvo polnopravno električno Toyoto, ki naj bi nadomestila prvi avtomobil v družini. Torej, Toyota je zdaj vsem tistim najbolj neučakanim elektrofenom res prišla naproti s terenskim avtomobilom. Vsem tistim, ki se bi pa radi vozili bolj po mestu, napoveduje manjši, za številko manjši Toyotin SUV. Videli smo ga že lani na kongresu v Kenshiki in v njem smo videli tudi tak manjši volan, ki bo omogočal, da bomo mi vozili avtomobil brez preprijemenja. Dovolj bo en takšen zasuk, da bomo mi lahko avtomobil recimo obrnili tudi na mestu. In v tistem avtomobilu smo videli tudi en tak poseben zaslon in ta zaslon nas pa zdaj pripelje tudi do armaturne plošče, kjer pa lahko že v tem avtomobilu vidimo, da je Peugeot po več kot 12 letih končno dobil zasledovalca, ponavljalca, koncept kokpita, pri katerem imamo zelo majhen volanski obroč in pa visoko nameščene merilnike, zaradi katerih ni potrebe po projeciranju merilnikov na vetrobransko steklo. Na tega koncepta smo se ga pri francoskih avtomobilih že dodobra navadili in tudi tukaj lahko takšen kokpit priporočamo. In za vaš naslednji klik vam zdaj priporočamo še eno takšno novo Toyoto, ki ima tudi takšen kokpit. Seveda Priusa. Je že naprodaj tudi v Sloveniji.